in Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Gospod Jezus Kristus, ki je svojim učencem tudi po vstajenju blizu, naj bo z vami vsemi. In s tvojim duhom. Dragi bratje in sestre, povezani smo v skupnost oltarja prek elektronskih valov. Evangelije bomo slišali, kako Jezus na morski obali svoje učence sprašuje, imate kaj prigrizniti. Učenci so se po Jezusovem stajenju vrnili v svoj domači kraj, k svojemu prvotnemu poklicu, k ribolovu. Gredo na jezero preprosto ribariti. Jezus ne potrebuje kakšna posebna mesta za srečanje s svojimi učenci. Jezus kar pride na njihovo delovno mesto, sreče ga na običajni dan, delovnik, vendar prepoznajo ga šele pri skupnem obedu, ko jim je kot mati pripravil zajtrk na morski obali, kruh in pečeno ribo. Tudi mi prosimo starega gospoda, da bi ga mogli prepoznati v našem vsakdanu in delu. Gospod Jezus Kristus, zaupamo ti v tvojo bližino. Gospod, usmili se. Gospod, usmili se. Gospod Jezus Kristus, tudi ti prihajaš danes k nam kot stari gospod in nas gostiš s kruhom življenja. Kristus, usmili se. Kristus, usmili se. Ti nam želiš vedno blizu, ti želiš nam biti vedno blizu kot ljubeča mati. Gospod, usmili se. Gospod, usmili se. Zares se nas usmili, dobri Bog. Odpusti nam naš greh, našo krivdo in nas privedi večno in srečno življenje. Amen. Molimo. Bog naš Oče, v svojem ljudstvu si vrnil, svojemu ljudstvu si vrnil duhovno mladost. Naj se zato nenehno raduje, kako se sedaj veselimo dostojanstva posinovljenja, tako naj tudi v trdnem upanju pričakujemo dan veličastnega vstajenja. Tudi prosimo po našem Gospodu Jezusu Kristusu, tvojem Sinu, ki s tvojim Očetstvom Svetega Duha živi in nas ljubi vekomaj. Amen. Berilo iz apostolskih del. Na binkošnji dan je vstal Peter z enajsterimi, pozdignil glas in spregovoril. Ljudje in vsi, ki prebivate v Jeruzalemu, to vedite in prisluhnite mojim besedam. Jezusa Nazarečana, ki ga je Bog pred vami potrdil z močmi čudeži in znamenji, ki jih je Bog po njem delal med vami, kako sami veste. Njega so prav tako, prav kakor je Bog hotel in predvideval, izročili vam, vi pa ste ga po rokah krivičnikov prebili na križ in umorili. Toda Boga je rešil iz smrtnih muk in obudil od mrtvih. Saj ni bilo mogoče, da bi bila smrt imela oblast nad njim. David namreč pravi o njem,
Vedno sem videl pred sabo Gospoda, na moji desnici je, da ne omahnem. Zato se je razveselilo moje srce in razveselil se je moj jezik. In v upanju bo počivalo moje meso, ker moje duše ne boš prepustil pod zemljo. Svojemu svetemu ne boš dal gledati trohnove. Dal si mi spoznati pota življenja. Napolnil me boš z veseljem nad svojim obličjem. Bratje, dovolite, da vam odkrito spregovorim o očaku Davidu. Umrl je, bil pokopan in njegov grob je med nami do današnjega dne. Ker pa je bil prerok, je vedel, da mu je Bog s prisego obljubil, da bo sad njegovih gledil posadil na njegov prestol. Videl je in v prihodnost in govoril z obstajenjem Masija, da ni bil prepuščen pod zemljo in njegovo delo ni videlo strohnobe. Tega Jezusa je Bog obudil in mi smo temu priče. Božja beseda. Bogu hvala. Gospod, daj mi spoznati pot življenja. Gospod, daj mi spoznati pot življenja. Varuj me, o Bog, da saj se k tebi zatekam. Gospodu pravim, ti si moj Gospod, zame sreče ni brez tebe. Gospod, ti si deliš moje dediščine in moja čaša. Ti imaš v rokah mojo usodo. Gospod, daj mi spoznati pot življenja. Slavim Gospoda, ki mi svetuje. Tudi po noči me v moje srce opominja. Vedno imam pred očmi Gospoda, ker je na moji desnici, ne bom omahnil. Gospod, daj mi spoznati pot življenja. Zato se moje srce veseli, moja duša se raduje. Tudi moje telo bo prebivalo varno. Zakaj moje duše ne boš prepustil pod zemljo? Svojemu zvestemu ne boš dal videti trohnobe. Gospod, daj mi spoznati pot življenja. Drugo berilo je iz pisma apostola Petra. Preljubi. Če kličete očeta tistega, ki vsakogar sodi nepristransko, le po njegovem dejanju, preživite v spoštljivem strahu čas svojega bivanja na tujini. Saj veste, da vas iz vašega praznega življenja, ki ste ga podedovali od očetov, niso odkupile minljive reči, srebro in zlato, ampak dragocena kri Kristusa, jagneta brez graje in brez madeža. Že pred stvarjenjem sveta je bil spoznan, razodel pa se je poslednji čas za vz nas. Vi po njem verujete v Boga, ki ga je obudil od mrtvih in mu dal slavo, tako da sta vaša vera in upanje v Bogu. To je Božja beseda. Bogu hvala. Aleluja, aleluja. Bog, Gospod Jezus je razkril nama pisma, žgimo nama je srce, ko je govora z nami. Aleluja. Gospod z vami. In s tvojim duhom. Iz svetega evangelija po Janezu. Slava tebi, Gospod. Tisti čas je Jezus spet prikazal učencem ob Tiberijskem morju. Prikazal se pa je tako. Bili so skupaj Simon Peter in Tomaž, ki se imenuje Dvojček, in Natanael iz Kane Galilejske in Zebedejeva sinova in dva druga izmed njegovih učencev. Simon Peter jim reče, ribe grem lovit. Reče mu, gremo še mi s teboj. Šli so torej in stopili v čoln in niso tisto noč nič ujeli. Ko se je že danilo, je stal Jezus na bregu. Učenci pa niso vedeli, da je Jezus. Jezus jim je rekel, otročiči, imate kaj prigrizniti? Odgovorili so mu, ne. On pa jim je rekel, vezite mrežo na desno stran čolna in boste jo našli.
Vrbi so torej in že niso mogli izvleči zaradi obilice rib. On je učenec, ki ga Jezus ljubil, je torej rekel Petru, Gospod je. Ko je tedaj Simon Peter slišal, da je Gospod, si je opasal haljo, bil je namreč slekel in se je vrgal v morje. Drugi učenci pa so slekli mrežo z ribami in pripluli s čolnom in niso bili namreč daleč od zemlje, ampak le kakih 200 komovcev. Ko so stopili na suho, zagledajo žerjavico pripravljeno in ribo na njej in kruh. Jezus jim reče, prinesite rib, ki ste jih sedaj ujeli. Simon Peter je stopil in na suho potegnil mrežo polno velikih rib. Bilo jih je 153. Čeprav jih je bilo toliko, se mreža ni strgala. Jezus jim veli, pridite jest. In obeden izmed učencev si ga ni upal vprašati, kdo si. Kajti vedeli so, da je Gospod. Jezus torej gre in vzame ribe, vzame kruh, ter jim ga da. Prav tako ribo, to je bilo že tretje, da se Jezus prikazal učencem, odkar je stal od mrtvih. To je Kristusov evangelij. Hvala tebi, Kristus. Dragi brate in sestre, nekaj učencev se je po Jezusovem stajenju odpravilo na nočni ribolov. Niso imeli uspeha. Jezusa, ki se je ob zori prikazal na obali, niso prepoznali. Mogoče so bile njihove misli v tej situaciji daleč od Jezusa. Veliko noč je že davno minila. Za učence je bilo tako, kot je navadno v osebni krizi ali tudi v uničujočem vsakdanu. Bog se nam zdi daleč, ja celo tako, kot da ga nikoli ne bi bilo. Nastopi sprememba, ko Jezus, neznanec, začne pozivati z obale učence, da vrže mrežo na desno stran in bodo našli. Zajamejo obilico rib. Zelo pogosto temu besedilu dajo simbolično razlago, da polna mreža pomeni skupnost verujočih. To se pravi cerkev. Jezus sam je uporabil prispodobo ribiča, ko je poklical Petra in Andreja za apostola, ta bosta ribiča ljudi odslej. Če ribarenje razumeti samo kot pridobitniško dejavnost ali kot simbol za poslanstvo, po obeh primerih je bil neuspeh. Vsakdanja frustracija, nepričakovani uspeh in zavedanje tega, da je Kristus blizu učencem in tudi nam. Učenec, ki ga Jezus ljubil, pove, mora prvi prepoznati neznanca na obali kot starega Gospoda. Njegova močna povezanost z Jezusom, smemo domnevati, mu je pomagala do tega spoznanja, da je že oddaleč prepoznal starega Jezusa. Morda je Janez že pri čudežnem ribolovu spoznal, da je dogodek znamenje Božje navzočnosti. Čudež je takrat čudež, koga kot takšnega zaznamo. Prav tako zaslutimo Kristusovo bližino samo, ko smo zanjo odprti in se vanjo poglavljamo. Da bi mogli v stvarnosti najti znamenja upanja in čudeže, potrebujemo odprto srca. Odprtost srca nam lahko uspeva, da celo bi tudi velikih težavah prepoznamo Božjo bližino. Kako so učenci mogli odkriti na desni strani čovna
in doživeti uspeh. Jo moramo tudi mi v naših terečeh in celo v naših neuspehih. Ko Jezus stoji na obali, obala ni mišljena Genezareško jezero, ne konec našega življenja, na kateri nas Bog čaka. Janez Evangelist nam s tem želi povedati, tako kot je bil Jezus navzoč v neuspešnem vsakdanu pri svojih učencih, tako stoji tudi danes na naši obali in nas spremlja v življenju in delu. Vendar ga moramo odkriti samo tisti, ki ga išče z vero in ljubeznijo v srcu. Po čudežnem ribolovu je učencev, po čudežnem ribolovu je obed na obali. Jezus učencem ponudi kruh in ribo. Bivanje z učencem z ostalim poteka v nenavadni atmosferi. Nobeden izmed učencev si ga ni upal drzni vprašati, kdo si ti. Vedeli so namreč, da je Gospod. Ker so vedeli, ga ni bilo potrebno spraševati. Opisna situacija nam pa predstavlja, da je bila oseba na obali drugačna kot Jezus, ki so ga poznali prej, kot Jezusa Nazarečana. Večkrat govori o Evangeliji, da Jezus po stajenju ljudje, ki so mu bili najbližji, niso ga vedno prepoznali. Marija Magdalena je menila, da je vrtnar. Dva učenca vemo, sta menila, da je tujec. Po stajenju je vse drugače, kot je bilo prej. Stajenje je prelomnica v naši stvarnosti. Preprosto povemo, Jezusa stalega ni mogoče spraviti v neko sliko, ki so jo učenci imeli v zgodovinskem Jezusu, v Jezusu Nazarečanu. So faze in trenutki v življenju, v katerih smo popolnoma drugačni, kot smo običajno. Ko smo veseli, optimistični in stvarni, prebojeni in mirni, rahločutni in dejavni. Težave potem niso več tako težko breme, ampak bolj kot spodbuda, kako naj na svojski način oblikujemo stvarnost. Včasih tudi nas ni moč prepoznati. Ne prepoznajo nas drugi, najbližji. Tudi ne mi sami sebe. Včasih moramo slutiti, kaj je vstajenje. Takšna preobrazba ni nekakršno preprosto spreminjanje. Ne želimo si postati tujci. Marveč bomo to, kar smo po krstu pravzaprav postali Božji ljubljenci in bratje v Kristusu. Odzovimo se vabilu Kristusa, ki nas na našem obali čaka in nas hoče postreči s kruhom življenja. Amen. Bratje in sestre, samo tisti ljubi Boga, kdo spoznuje Jezusov evangelij, da bi mogli izvrševati to veliko nalogo, ga zaupno prosimo, žgi v nas ogenj svoje ljubezni. Žgi v nas ogenj svoje ljubezni. Da v sebi čutimo postavo greha, daj nam moči, da jo bomo z nenehnim bojem premagovali.
Vžgi v nas posav. Živ v nas ogen svoje ljubezni. V naši grehi nas odvračajo od Tebe, daj, da bi v Kristusu našli spravo za naše grehe. Žgi v nas ogen svoje ljubezni. Apostoli so bili priče Gospodovega vstajenja, daj, da bi bilo tudi naše življenje pričevanje za to najbolj usrečujočo resnico. Žgi v nas ogen svoje ljubezni. Naši dragi rajni so verovali, da je Jezus trpel, umrl, vstal od mrtvih in šel v nebesa, da jim bivališče v družbi stalega Kristusa. Vžgi v nas ogen svoje ljubezni. Vse te prošnje ti prinašamo po Kristusu, našem Gospodu. Amen. Maša se daruje za naslednje namene. Za Franca Švarc, da zahvalo, da v prošnjem svetemu roku in za Alfonza Zajec. Hvala Bogu, Gospod Vesolja, po Tvoji dobroti sem peli ta kruh, ki sad zemlje napornega dela ljudi ne nam postane kruh življenja. Bogu čast in hvala veko maj. Kako to vino sprema kapljico vode, tako Bog spremi našo skromno ljubezen. Hvala Bogu, Gospod Vesolja, po Tvoji dobroti sem peli to vino, ki sad trte dela človeških rok, da ne postane kruh duhovna pijača. Bogu čast in hvala veko maj. Spremlja nas, Gospod, ponižne skesanje, takšne kot smo in kar imamo, in naj togajata naša daritev. Izmi, Gospod, mojo krivdo in opere me vseh mojih pregreh. Molite, bratje, da Bog naš oče spreme to našo skupno daritev. Naj spreme, Gospod, daritev iz Tvojih rok. Hvala in čast svojem imenu. Oblago tudi nam in vsej svoji sveti cerkvi. Sveti Bog, spremi darove cerkve, ki veselja praznuje velikonočne skrivnosti. Ti si vir našega tolikšnega veselja, naj pridemo k Tebi v večno radost. Po Kristusu našem Gospodu. Amen. Gospod z vami. In s svojim duhom. Kviško srca. Imamo jih pri Gospodu. Zahvalimo se Gospodu našemu Bogu. Spodobi se in pravično je. Res je spodobi in je pravično, primerno, zveličavno, da Tebe, Gospod, vedno slavimo. Slovesno pohvaljamo posebno v tem času, ko je bilo darovano naše velikonočne jagnje, Kristus. Po njem se otroci ljudi prerajajo za večno življenje in se vernim odpirajo vrata nebeškega kraljestva. Njegova smrt nas je rešila naše smrti. Njegovo vstajenje je začetek našega vstajenja. Zato se velikonočno veselje raduje ves svet. Pod angeli nebesni nekdo prepeva tvarnico Tvoje slave in mi z njimi sklikamo. Svet, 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 svet si Ti, Gospod, Bog vsega stvarstva. Polna so nebesa in zemlja Tvoje slave. Hozana na višavah. Blagoslovljen, ki prihaja v imenu Gospodovem. Hozana na višavah. Dobri oče, obhajamo spomin naše. Sveti oče, slavimo te, ti si zmeraj z nami na naši poti, posebno ko nas Jezus, tvoj sin in naš brat, zbere kog iste mize, kako svojim učencem do nam razlaga pismo in lomi kruh. Zato prosimo, vsemogočni Bog, pošli svojega duha na ta kruh in to vino, da bo s telesom in krvjo nazoč med nami Jezus Kristus. On je namreč večer pred svojim trpljenjem, pri večerji vzel kruh, se ti zahvalil, da je počastil, ga razlomil, dal svojim učencem in rekel,
Zemite in jejte od tega vsi. To je moje telo, ki se daje za vas. Prav tako je po večer vzel kelih z vinom, se spet zahvalil, ga dal svojim prijateljem in rekel, vzemite in pite iz njega vsi. To je kelih moje krvi, nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse priliva v odpuščanje grehov. To delajte v moj spomin. Skrivnost vere. Tvojo smrt oznanimo, Gospod, in tvoje vstajenje slavimo, dokler ne prideš v slavi. Dobri Oče, obhajamo spomin naše sprave s teboj in oznanjamo delo tvoje ljubezni. Tvoj sin je s trpljenjem in smrti prišel v novo življenje in stopil veličan Božji slavi. Vzvišena daritev tvoje cerkve, na Kristusa, ki se daruje s telesom in krvjo, in nam zarovanjem samega sebe odpira pot tebi našemu očetu. Osmiljeni Bog, podari nam duha ljubezni, duha svojega sina. Okreče nas s njegovim telesom in krvjo in daj, da bomo eno veri ljubezni skupaj z našim papežem Frančiškom, našim škofom Stanislavom, vsemi škofi, duhovniki in diakoni in vsem tvojim pridobljenim ljudstvom. Odpri nam oči in srce za vsako človeško stisko. Naj najdemo pravo besedo za vse, ko se bodo čutili osamljene in izgubljene. Daj nam pogum, da bomo z dejanji pomagali vsem ubogim in zatiranim. Naj bo tvoja cerkev kraj resnice in svobode, pravičnosti in miru, da bodo ljudje v tebi dobivali novo upanje. Oče, usmili se naših bratov in sester, ki so v Kristusu ušli večnost, še posebej Franca Švarc in Alfonza Zajec. In vse hrani, kateri verjeni ti poznaš in jih obudi k novemu življenju. Ko se bo končala pot našega življenja, popotvanja, spremi do nas svoje kraljestvo, ki nas čaka, da polno življenje slava brez konca. Skupaj s Sveto Devico Božjo Materjo Marijo, z apostoli in mučenci, svetim Markom in vsemi svetniki, naj te hvalimo in slavimo po našem Gospodu Jezusu Kristusu. Po Kristusu, s Kristusom in v Kristusu, tebi samogočnemu Bogu Očetu, občestvu Svetega Duha, vsa čast in slava na vse veke vekov. Amen. Jezus je naučil svoje učence moliti. Tudi mi molimo njegovo molitev, ki so nas naučile naše matere. Skupaj ga prosimo, da naj nam in vsem ljudem daje naš vsakdanji kruh in da pride k nam njegovo kraljestvo resnice in ljubezni. Zato molimo. Oče naš, ki si nebesi, posvečeno bodi tvoje ime, pridig nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kako nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kako tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne upelji nas kušnjavo, temveč reši nas hudega. Reši nas, dobre Oče, vsega hudega. Usmilno pomaga, da bi živeli po Tvojem evangeliju kot velikonočni kristjani. Prez strahu, polni poguma, vse do dneva, ko si polni upanja, pričakujemo slavni prihod našega odrešenika, Jezusa Kristusa. Tvoje je kraljestvo, tvoja je oblast in slava vekome. Učenec, ki ga je Jezus ljubil, je rekel Petru, Gospod je, tam, kjer mi prepoznavamo Jezusovo navzočnost v našem življenju, bo on med nami zaživel. Takrat nam podarja svojo bližino in svoj mir. Ta velikonočni mir, ki
prežene vsak strah in nemir, naj bo vedno z vami in s tvojim duhom. Dajte to jagnje Božje, Kristus, ki odjemlje grehe človeštva in nam podarja svoj mir. Gospod, nisem vreden, da prideš k meni, ampak reci le besedo in ozdravljena bo moja duša. Jezus je navzoč med nami v kruhu in vino. Daje se nam kot hrana. Z njim nam podarja svoje življenje in nas vabi. Pridite in jejte. Če preden te iščemo, si ti že med pri nas. Preden prepoznavamo tvoje ime, si ti že naš Bog. Odpri naša srca za skrivnost, v katero smo sprejeti. Da si nas ti najprej ljubil in da smemo biti srečni s teboj. Ne zato, ker smo mi dobri. Se ti smemo bližati. Marveč, ker si ti, dobri Bog, naš Očka. Molimo. Usmiljeni Bog, prenovil si nas s svojimi zakramenti. Varen vodi nas v življenju, da bomo prišli v slavo vstajenja. Po Kristusu našem Gospodu. Amen. Gospod bodi vedno z vami. In s tvojim duhom. Naj vas blagoslovi, varen vodi vsemogočni dobri Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Pojdite in živite v miru. Bogu hvala.